Na našem vrtu smo že pripravili zemljo na jesenske setve in sajenja, pa poglejmo, kaj smo naredili. Na vrtu lepo uspevajo rastline, ki smo jih sadili in pa sejali v poletnem času. Kar se tiče gred, pa smo jih pripravili z ruskimi vilami. Ruske vile so zelo uporabne tudi v tem poletnem času. Jaz sem gredo 2 do 3krat rhljal, bolj površinsko, kajti spodaj zemlja ni bila preveč zbita. Kot vidimo, pa so tla čudovita, pripravljena so bile 2 dni po dežju, ko se zemlja lepo drobi. Tako da vse skupaj pa sem potem naknadno še zalil celotno gredo. Zdaj pa enostavno zemlja počiva, zaščitena je pred soncem, da se ne vznemirjajo talni mikroorganizmi. Hkrati pa bodo tako pripravljena tla tudi optimalna za vse vrtnine, ki jih sejemo in sadimo v tem zadnjem poletnem mesecu. Septembra lahko na vrtu sejete številne vrtnine, kajti sprosti se res veliko prostora. Jaz zelo rad sejem mesečno redkvico. Mesečna redkvica je jeseni čudovita. Sadim tudi sadike cvetače, brokolija in številnih drugih vrtnin. Na prazne grede seveda lahko sejete tudi motovilec, špinačo, rukolo in ostale vrtnine. Seveda pa predlagam, da si nasvete za setve in sejenje v jesenskem času, seveda v septembru, preberete tudi na spletni strani Zeleni svet.